Drage dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sidi resnice. Danes je 1. september, prvi šolski dan in zato sem se odločil, da obiščem tudi eno izmed mariborskih osnovnih šol, natančneje eno izmed osnovnih šol na Pobrežju, kjer je danes še posebej svečano, saj je ves učiteljski zbor in predvsem šolarke in šolarje na prvi šolski dan obiskal minister za notranje zadeve in zato je tu seveda še posebej svečano. Zdaj upam, da mi bo uspelo priti do ministra, dobiti kakšno izjavo oziroma izvedeti. Dobro, pa kaj se dere? Ko slišite, se tu nekaj dogaja? Listek ti pišejo! Minister je tu, pa novinarje ne deri se. Listek ti pišejo! Dobar dan, reporter Milan, pardon. Listek mu pišejo! Komu? Tebi! Kak je listek? Ja, ker si parkiral tako na cesti! Kak parkiral, tako vsi drugič, ne placa. Nisi dobro videla. Franci, zdaj se spomniš, samo enkrat sem policaja za gasilca zamenjala, zdaj sem si zapomnila. Dobro, grem tja pogledat. A gospa, kaj torej v tej ulici, kjer so parkirani avtomobili, pišejo listke? Ja, listke! Pa drugačne pišejo. Halo! Zdaj grem kar za gospodom tu, da vidim, halo, kaj se bo. Halo, ti! No, samo malo, prvo, kam se derete na uradno osebo? Pa kak smo na ti, kak smo krave skupaj pasla, stran stopite, no, ker delam, ker sem v službi. Vredno se je zmotil, ne, malo. Še enkrat, ali se mi dva poznava? Pa kaj te pišeš, Liske, tu, pa kaj si ti noči, sem otroka v prvi razred pripeljal. Ja, ki ste avtobusli? Tako, še 20... Sredi ceste, znak spredi zadnje, prepovedano, ustavljene parkiranje. Pa tu ja nikoli niste, a? Vi stran stopite, da vam gor nalepim, to. Če niste nikoli tu listko pisali, ja, no? Ja, danes pa pišem. Jaz sem otroka v šolo pripeljal, pa kaj ste vi normalni, ali kaj ste? Ali ste vi nepravilno parkirali, mogoče? Ja, pa dobro, če ni... Ali ste nepravilno parkirali, torej? Če ni plak... Odstrante se, da vam nalepim kazn. Minister je tam malo naprej, ite pa se z njim zmente. Ha, lahko vprašam, ali je to ravno zaradi obiska ministra tukaj, če običajno ne... Čute v službi, sem kam z mikrofonom, z ja, mene, no... Ja, sem novinar, pač sprašujem, povejte, prosim. V službi kazni pišem in ne me spraševati nekaj, vi pa tam se obrnite na gospoda ali pa tu vam kar lastno ja, oče to... Aha, super, res ste brihni. Jaz zdaj zaradi kazni, ki mi opišem, naj grem do ministra za notranje zadeve. Res, vsaka čas. Torej, moja žena, ko meni da srano solato na mizo, mora mi do kmetijskega ministra, bomo bombo stisniti, okej? Okay? Tak imamo mi v toj državi pa v tem mestu. Lepo, fajn, lepo. Pa dobro, pa kaj vi nimate srca? Vidite, smo otroka pripelo v prvi razred, pa mi listek pišete, v prvi razred. Super, jaz bi čestital, da je prilezel tak dalje, samo kazn je kazn. A zdaj te pa ne sramiš, ne? Ja, zdaj boš pa še, samo malo, zdaj boš pa še ne sram. Kaj ti si brez srca, pa kaj niješ te otroka, kaj? Niješ otroka? Ja, imam otroka, ampak moj otrok ima že avto in pravilno parkira, za razliko od vas. Pa v sedmi razred hodi, ne? Kak sedmi? Ker je 19 let star, ne? A zdaj bote pa vi žali uradno osebo? Kako uradno osebo, ne morete... Tudi jaz sem uradna oseba, kazn sem vam napisal. Ne morete listka pisati, tudi vam pravi. Gledaj, bi še enega dobili? Ja, zakaj? Tak, ker ste nesramni. Pa jaz to ne morem, gledaj, kaj ni to delo, redarjo, kam te zdaj policija tu spravila pred osnovno šolo, ki je minister tu pisati listke, dobro, kaj se vam to normalno zdi? Kaj nijete bolj pametnega dela, zanič pa so po noči bilo 65 ropov v Mariboru, te jaz pa nikjer ni bilo, nikjer. Ja, no, jaz sem spal doma, ne, ker jaz po noči ne delam, jaz imam staž, pa slabše vidim, tudi. Res? Listka pa lahko pišete. To vam pa gre dobro, ne? Tu pa dobro vidite, ne? El nič, to bo še ena kazn zaradi razželitve uradne osebe. Jaz nem tega dovolil. Kaka kazn? Franci, malega že kličejo tretjič, no ki si? Dobro, kaj si nora ti? Čakaj, da razčistim tu. Pa ka mali bo brez šole ostal. Pa daj, Franci, no, ona se že trikrat zadrla. Zadnje upozorilo za huter robija. Mali si že joče, no. Ja, pa potisni ga naprej, kaj zijaš? Če da ne bo ki de razred, ker če ni ate za koljem. Pa če si rekel, da jaz ne smem nič delati, ko si jaz imela malega prek, so ga iz male šole vrgli. Huter se vi pišete? Ja, očitno se pišem huter. Dajte te hitu. Kaj imate kaj z onim, ko ima bloke? Kire bloke? Ja, huterove. Ja, še manjka z onim, ja, ata mu je to. Ja, no, te pa tak ni problema, nekaj denarno, ne? Smislo. Ja, torej, dragi dame in gospodje, kot lahko vidite, se dogaja, o tem bomo v prihodnjih dneh zagotovo še veliko slišali in prebrali, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor ne je bilo Milana.